Pred dnevi so v romskem naselju v Dolgi vasi odprli večnamenski romski prostor. Na otvoritvi pa je bil navzoč tudi predsednik države Borut Pahor. Najprej sprejmite vsi tisti, ki imate kakršnekoli zasluge za to, da je zrasla in služi svojemu namenu ta hišica. Samo na prvi pogled v stvarnem smislu hišica, v simbolnem pa je ena mogočna hiša sožitja. Moje iskrene čestitke. Z željo, da bi čim bolj služila namenu tudi v prihodnje in bila navdih za podobne majhne in velike projekte vse povsod po naši domovini. Mislim, da je to moja deseta udeležba na dogodku, ki tako ali drugače tematizira druženje slovenskega in romskega prebivalstva. Ob robu enega od takih dogodkov sem dobil vprašanje, čemu se prav v tem mandatu, temu vprašanju sožitja med romskim prebivalstvom in slovenskim toliko posvečam. Dejal sem, da sem lahko že lansko leto opažal, letos pa morda v nekem smislu še bolj, da ne toliko v Sloveniji, ampak v naši širši okolici, sploh v sodobnem svetu, ki mu pripadamo, postaja strpnost vse redkejša dobrina. Vse več je strogega govorjenja, vse več je surovega govorjenja, vse več je tudi žaljivega govorjenja. In opažam, tako kot se vse leto v zgodovini dogaja, da so najprej žrtve takega govora manjšine, etnične manjšine, manjšine v vseh različnih ozirih. Ne da bi se vsi zavedali, da smo vsi pripadniki ene ali druge manjšine. Če bomo sovražni do ene ali druge, če bomo nestrpni do ene ali druge, bomo na koncu deležni te nestrpnosti in sovraštva tudi mi sami. Potem tako sem sklenil, da bom to prvo leto mojega mandata zelo posvetil prav posebej odnosom med romskim prebivalstvom in slovensko večinsko populacijo. Tukaj gre za udeležbe na takih majhnih dogodkih, kot je ta, bolj svečanih, pa tudi na zelo delovnih. In to povsod po naši domovini. V Lendavi sem, mislim, da zdaj v kratkem času drugič. Tak osrednji dogodek, tematiziran, je bil v predsedniški palači, ko smo se ukvarjali z skupnimi aktivnostmi pri uspešnem prostorskem urejanju romskega naselja pri Novem mestu. Vesel sem, da je tudi ta tematska konferenca v veliki dvorani predsedniške palače pripomogla k temu, da je zdaj ta projekt, ki je bil toliko časa predmet polemik, zdaj zaživel. Hočem reči, da ima prav vsak od nas neko odgovornost, da s svojim ravnanjem, s svojimi besedami, s svojim načinom obnašanja, sebi in drugim vedno znova sporoča, da jih spoštuje, da jih smatra za enakovredne, enakopravne, da razume njihovo različnost in različni smo si prav vsi tukaj med nami, da bomo ob vseh teh razlikah med nami iskali tisto, kar nas združuje, kar nas povezuje in vzgajali sebe in skupnost v duhu strpnosti in sožitja. Naj se zgodi v prihodnje, gospe in gospodje, karkoli, morda nekaj celo proti naši želji. Če in kolikor bomo skrbeli eden za drugega, bomo te preizkušnje lažje premagali. Danes bi rad izkoristil to priložnost tudi zato, da mislim, da je bilo to v Sloveniji narejeno premalo krat, vsaj jaz se ne spomnim, da jih sploh bilo. Če je to bilo, se opravičujem. Kolikor sem pobrskal po arhivih in spominu, tega nisem našel. Mislim, da je prav, da se danes spomnimo, da je 23. avgust. 23. avgust je Evropski parlament razglasil za dan spomina na vse tri totalitarizme in na žrtve teh treh totalitarizmov. Romi so bili žrtve vseh treh totalitarizmov. Zato je Evropski parlament še enkrat, leta 2015, aprila,
sprejel posebno resolucijo, v kateri opozarja na to, da so Romi še vedno v tako rekoč vseh, domala vseh državah Evropske unije, bolj ali manj diskriminirana skupnost in da gre zdaj za to, da tej približno 10 do 12 milijonski skupnosti, razseljeni med pol milijardnim evropskim prebivalstvom, namenimo približno enake pogoje za kakovostno življenje, kot jih uživamo sami. Romi, kot sem dejal, so bili torej žrtve vseh treh totalitarizmov, tudi pri nas, na Slovenskem. Zato je prav, da se spomnimo ob dnevu na spomina, na žrtve, tudi na njih, ki jih običajno nekako v zgodovinski spomin ne vključimo. Pa si to zaslužijo, zato da ne bi mi, dediči tistih časov, ki naj se ne bi nikoli vrnili, nikoli ne pozabili, kakšno zlo se lahko zgodi. V želji in upanju, da ta hišica, ki bo služila praktičnim namenom, simbolizira neko močno hišo sožitja, po najboljših močeh služi njenemu namenu, se bom zdaj skupaj z vami veselil njenega ogleda in upal, da je samo ena izmed mnogih, ki bodo v naši deželi in bodo simbolizirale sožitje, ki je tako zelo pomembno za uspešno prihodnost nas in naših otrok. Večnamenski romski center Dolinsko je velika pridobitev za tamkajšnje krajane in krajanke. Častnim zadovoljstvom je, da smo lahko tukaj, da sem lahko tukaj prisoten na tem, bom rekel, lepem dogodku. To ni velika investicija po vrednosti, po evrih ni velika investicija, po gesti pa je velika investicija. In tudi vaš obisk, gospod predsednik, je velika gesta. Zato smo vam hvaležni, da ste danes tukaj z nami. Bi se vam rad za to zahvalil, ne samo v imenu naše romske skupnosti, ampak v imenu vseh občanov. Večnamenski prostor, jaz sem si ga ogledal včeraj in me presunila fotografska razstava, ki je not. Jaz se spomnim kot otrok Jule, to je bila Romkinja z tega naselja, ki je bila velika avtoriteta. In je bila toliko socializirana in so jo ljudje toliko imeli radi in so jo zelo spoštovali, da kljub svojemu tradicionalnemu romskemu načinu življenja je imela veliko spoštovanje. Potem je sledil še en pomemben vodja romske skupnosti, to je bil Pero, ki je bil tudi moj sodelavec. On je stavil na delo, da Romi morajo službo, da morajo prevzemati odgovornosti in je veliko prispeval k razvoju romske skupnosti. Zelo smo ga spoštovali. In sedaj imamo seveda vodjo romske skupnosti, predstavnico romske skupnosti, Natašo, ki stavi na znanje. Znanje, kompetence, da bi bila integracija še boljša, še lepša in da bi na nek način še bolj kvalitetno živeli vsi skupaj. Ta center je temu namenjen. In to, kar sem bil posebej vesel, je bilo to, da sedaj, ko je bil poletni tabor, ko se to še tu urejalo, niso bili tukaj samo romski otroci. Bili so otroci iz cele občine, takšni in drugačni in mislim, da je to bistveno poslanstvo in tisto, kar moramo zagovarjati in negovati. Jaz upam, da bo temu tako še naprej. Ne samo, da bo dobro služil ta večnamenski prostor romske skupnosti tukaj, ampak da bo to igrišče, tisto igrišče tam zadaj in še drugo, služilo vsem, tako Romom kot ne Romom. In da seveda, da čez leta, da pride tudi čas, ko se ne bomo pogovarjali o romskih naseljih, ampak ko bomo rekli samo naselje, ker živimo vsi različni, takšni, drugačni, predvsem kvalitetno in v lepem sožitju. Nataša Horvat, koordinatorka projekta večnamenskih romskih centrov, pravi, da je morala določene sestanke do zdaj opraviti kar na ulici. To bo odslej drugače. Danes je za prebivalce romskega naselja Dolga vas pomemben dan, ki v zgodovini našega naselja pomeni novo prelomnico na poti v prihodnost. Večnamenski prostor, ki ga danes slavnostno odpiramo, je pomembna pridobitev za naše naselje in vse tukaj živeče Rome. Predvsem pa za naše otroke, saj bodo ob različnih obšolskih, prostočasnih in tudi dodatnih šolskih aktivnosti imeli več možnosti, da v svojem življenju uspejo. Dovolite mi, da se ob tej priložnosti najprej zahvalim županu občine Lendava, magistru Antonu Balažeku, ter njegovim sodelavcem, ki so kakorkoli prispevali k postavitvi objekta.
Moja globoka hvaležnost je namenjena tudi vsem svetnikom občinskega sveta Lendava. Brez njihove potrditve postavke modernizacija in legalizacija romskega naselja v proračunu občine Lendava danes tega objekta ne bi bilo. Župan, brez vaše podpore in razumevanja, pa tudi pomoči se romska skupnost v Lendavi ne bi razvijala tako bliskovito kot se. Tudi vaša zasluga je, da imamo v prihajajočem šolskem letu 100-odstotni vpis program predšolske vzgoje in da vsi devetošolci nadaljujejo izobraževanje v srednješolskih programih. Vesela sem, da me podpirate pri mojem delu in me sprejmete, tako da lahko potrkam na vaša vrata vsakič, ko gre kaj narobe. Brez podjetja Cerov danes za objektom ne bi bilo prečudovitega otroškega igrišča. Direktorju gospodu Cipotu se v imenu celotne romske skupnosti zahvaljujem za nakup in postavitev otroških igral. Slednja so namenjena našim najmlajšim, ki jih bomo vzgojili v zavedne in odgovorne državljane. Prav ta otroška igrala, ki se bohotijo za večnamenskim prostorom, pa so prvi korak na poti njihovega odraščanja in pomemben element primarne socializacije. Zahvalila bi se rada vsem, ki me podpirate pri mojem delu in ki vam je mar za vse prebivalce našega naselja. Vesela sem, da imamo podporo Urada Vlade Republike Slovenije za narodnosti pri vseh aktivnostih, ki jih izvajamo. Dovolite mi, da se zahvalim vsem sodelavcem Urada, še posebej pa direktorju Stanku Baluhu. Prav vi budno spremljate naše delo, nas podpirate pri njem, pa tudi svetujete, ko naletimo na kakšno oviro. Z vašo prisotnostjo na vseh naših dogodkih nam dajete občutek pomembnosti in vrednosti, predvsem pa zavedanje, da vas zanima, kaj in kako počnemo. Z nami se veselite naših uspehov ter nas spodbujate, ko se nam kaj izjalovi. A vsega, kar počnem, brez mojih sodelavk ne bi zmogla. Te mi dajejo varno zatočišče, me spodbujajo pri mojem delu, mi pomagajo, dajejo nasvete. Ljudska univerza Lendava me je, je organizacija, ki me je sprejela odprtih rok. Pri nas ni prostora za predsodke in stereotipe, za delitev na vas in nas, ne za kakršnokoli obliko hierarhije. Pri nas smo vsi enaki, vsi delamo vse, predvsem pa imamo veliko srce za ljudi, ki potrebujejo pomoč v svojem življenju. Drage sodelavke, hvala, ker mi dajete moč in pogum, da z veseljem upravljam to, kar mi je dano. Rahela, vem, da je najino delo pogosto naporno, včasih zabavno in tudi hudomušno, a vedno opravljeno z najvišjo mero profesionalizma in srčnosti. In tudi, ko sva na smrt utrujeni, se spodbujava in si stojiva ob strani. Nisi samo moja nadrejena, si moja prijateljica, zaupnica in svetovalka, tista, ki mi pogosto šepne, skupaj zmoreve več. To naselje postaja tvoj drugi dom, skupnost pa tvoja razširjena družina. Ne nazadnje mi dovolite, da se zahvalim vam, gospod predsednik, veliko čast in ponos si štejem, da spremljate naše delo. Zagotovo bomo v prihodnosti delali še več in še boljše. Saj nam vaša spodbuda in iskreno zanimanje za našo delo daje ta jasno vizijo, kje smo in kam moramo. Spoštovani gosti, tudi vi mi z vašo prisotnostjo danes in ob drugih priložnostih dajete pogum in moč, da svoje delo nadaljujem, da imam jasno začrtano smer, kam moram in kako lahko spodbujam svoje ljudi, saj verjamete, da skupaj lahko uspemo in naredimo ta svet odtenek boljši. Zbrane nagovori tudi direktor Urada Vlade Republike Slovenije za narodnosti. Tisti, ki stori kaj dobrega, naj molči. Tisti, ki pa je dobro delo, tistemu, ki je pa dobro delo storjeno, pa naj to pripoveduje. In srčno upam, da boste tudi vi pripovedovali to zgodbo naprej v rod, iz roda v rod. Danes, ko praznujemo, se spoznavamo. Danes, ko je priložnost, da smo izpolnili en cilj, si lahko zadajamo tudi nove cilje in jih iščemo in gremo po tej poti naprej. Danes je dogodek sobivanja, ko biva človek ob človeku. Ne Rom ali Rom, ni pomembno, ampak danes gre za praznik sobivanja, kar je multietnična občina Lendava zgled v Republiki Sloveniji. Nenehno smo postavljeni pred dejstvo medsebojnega sodelovanja. In tudi ta objekt ne bi nastal, če ne bi sodelovala država, lokalna skupnost, romska skupnost in pa seveda tudi celotna občinska skupnost.
Torej, spoštovani dame in gospodje, dana nam je možnost in dan nam je zagon, da premagamo predsodke, da začnemo sprejemati drugačnost, ki nas v resnici mora bogatiti, predvsem pa, da naše sodelovanje še dodatno okrepimo. Le tako bo lahko romska skupnost enakovredno vključena v vse pore našega družbenega življenja. Pred nami je še veliko dela, a vem, da z delom, ki ga opravljate vi tukaj v občini Lendava in Ljudska univerza Lendava, Romi sami, romska skupnost, izkazujete izjemno medsebojno spoštovanje, strokovnost, vse pa je usmerjeno ne zgolj v dobrobit romske skupnosti, ampak izraža visoko stopnjo sodelovanja med vsemi deležniki, državo, lokalno skupnostjo, romskimi in neromskimi prebivalci. Prav s takšnim delom izkazujemo, spoštovani dame in gospodje, temeljno spoštovanje vsakega posameznika. Se pravi, vse to izboljšuje nas kot osebo, posameznika in rastemo kot osebnostmi. Naj zaključim z mislijo, za katero sem prepričan, da nosi ključno sporočilo o tem, kako delati z ljudmi, da bi dosegli njihovo večjo vključenost in aktivacijo. To je, delaj z drugim tako, kot si želiš, da bi drugi delali s tabo. Torej, spoštljivo in strpno, vedno pripravljen se nekaj novega naučiti in nekaj novega v življenju odkriti. Ob tem se je potrebno zavedati, da to ni enosmeren proces, to pomeni, da je potrebno spoštovanje, zaupanje in strpnost na vseh straneh. V Dolgi vasi si želijo, da bo večnamenski prostor poskrbel še za več takšnih dogodkov in sobivanje dvignil na višjo raven ter služil kot hiša sožitja.